vse prav lepo pozdravljam. Ob koncu lanskega leta smo se zbrali Tarja Robič, Vladimir Boris Pogačnik, Marija Mertel in Jožica Somra in ustanovili društvo z namenom, da krajanom predstavimo vsaj delček kulturne in umetniške dejavnosti. Društvo bo združevalo lutko in gledališki program, koncerte različnih glasbenih zvrsti, razstave, strokovne ekskurzije, skratka, nudili bomo razgiban, kvaliteten in sproščen program. In danes, ne 8. februarja, je ob počastitev slovenskega kulturnega praznika tu pred vami naša prva prireditev. Ob tej priložnosti bi se rada zahvalila občini Kranjska Gora, županu gospodu Hrovatu in Vlasti Skumavec, Marku Zupanu iz Martuljka za tisk in direktorju hotela Špik, gospodu Ramizu Pašiču, ki je poskrbel za priložnost na darila, nastopajočim in pogostitev v hotelu. V današnjem programu nastopajo otroci iz Martuljka, saj kot pravi Danica Butinar, otroški glas poboža dušo. V bodoče pa bomo organizirali tudi izlete s kulturno vsebino, saj vsakdo potuje po svoje in si sproti riše zemljevid. Vsaka risba pa je nov smerokaz za vse, ki hodimo po poteh življenja. Dragocenosti življenja so trenutki, ki dajo lepoto spominom in smisel prihodnosti. En tak trenutek je tukaj pred nami in v čas slovenskemu kulturnemu prazniku vabim vse, da skupaj zapojemo zdravljico. Živi nas si na rudniki, krepeni dočaka dan, da kot na solce hodi, prepili sveta bo. Slovensko kulturo. Zato naj kar prisluhnimo nežnim zvokom citar, ki nas bodo odpeljali pod okno, kjer zaljubljeni pesnik ne ve, ali mu dekle vrača ljubezen ali ne. Danica Butinar. Thank you.
pesem, ki se jo naučimo že v osnovni šoli in je nikoli ne pozabimo. Recitirata Valerija Hlebanja in Nika Košir. O vrba, srečna, draga vas domača, ker hiša mojega stoji očeta, da buha žeja majstvoga sveta, speljala ne bila golfiva kača. Ne vedel bi, kako se v strup preobrača, vse kar srce si sladkega obeta. Mi ne bila bi vera v sebe vzeta, ne bi viharjo na krani, bi igrača. Zvesto srce in delala ročico za doto, ki je nima milijonarka. Živil, dobil, z izvoljeno devico. Mi mirno plavala bi moja barka, pred ognjem dom, pred točo mi pšenico, bi bližnji sosed varoval svet Marka. Z igranjem na prečno flauto nas bo razvedrila Tamara Tarman. Ljubice pod okno, dragi, pride marsiktero noč. Z deklico se pogovarjat, dokler ne napoči zor. To je zvedel oča stari, stari oča, sivi mož. Krival svojo lepo hčerko in dejal ji rekoč. Ako boš pijot ustala, ko drnivo hodil boš, ak po noči govorila in z njim pasvala boš. Hišo bodem ti ogradil, zidal zid bom krog in krog. Pustil bom okoli hiše sultana, da lajal bom. Stari hišni bom okazal, da bo spavala s teboj. Hčerka je odgovorila te besede, mu rekoč. Stari oča, oča ljubi, ljubi oča, modri mož. Lojtro bo za zid prislonil, za peseta kruha kos, hišna meni davno nosi pisma s plačano roko. Ako hočete, da ne pride več pod okno, ljubi moj, za ženico dajte dragmo, ljubi oča ne, na dom. In kako je na planincah? Ja, luštno. Poslušali bomo otroški zborček v spremljavi citr. Gor cvetejo
mesečino bo prav tako na prično flavto pričarala Veronika Radič. Lisica in kaj bi bili kosi. Na klavirju jih bo spremljala Hana Pristavec. Thank you.
na televizor. Saj med nami pozdravljamo koroškega kantavtorja in pevca, ki bo pozvalo tako mlade po letih, kot tudi mlade po srcu. Adi Smolar! Kako je to lepo? Nič ne naredim, sam pokažem, vse pa prosto. Ste veseli, da ni? Hvala lepo. Slovenija je čudovita država. Jaz nastopam že 34 let. In se vozim sem in tja, križem od kraja do kraja in vedno znova sem prevzet na tem, kako lepo. Kako lepo nam pa da prav je. Kamorkoli pogledaš Slovenije, Slovenije, prav je, da to cenimo, pa prav je, da to hranimo. Zato bi začel s prvo pesmijo, ki je hvalnica slovenskim travnikom. Če te ljudje prizadenejo, če te žalostijo, greš pa v naravo, pa se tam potolavi. Torej bom zapel hvalnico travnikom, obenem tudi hvalnico skromnosti. Skromnost je ena vrlina, ki je izgubila svoj pomen. Danes jo enačijo z neumnostjo. Če reče, da si skromen, te reče, da si neumen, ampak jaz sem pristaš skromnosti. Skromen človek je srečnejši človek, ker ceni to, kar mu je dano in uživa v tem čudovitem okolju, v katerem živimo. Zato ne gre na travnico. Ljubim te je šepetala, ko si jo je nežno vzel. In okrog so ptički peli, soncu, ki je grelo svet. Kot da bi bili veseli, ker nov zemljan je bil spočet. Ko otroka sta dobila, sta ljubila se še bolj. Vzgajala ga in učila, da že malo je dovolj. Večkrat so pohajkovali, šli so tja do travnika, ko so ga občudovali, pa si mu vedno rekla sta. Glej, ta naš svet, tako je lep, kot lepe sanje, življenje imej. Za prekrasno potovanje grde stvari najti te radosti ne vzamejo, ker srečni so le, ki srečo res dojamejo. Leta mirno so jim tekla in otrok je fant postal. Pazila se sta mu rekla, ko se je v svet podal. Lažnemu blišču ne nasedaj, ti se spomni travnika. Pravih se vredno zavedaj, pa sreča te bo spregnala. Ker glej, ta naš svet, tako je lep, kot lepe sanje. Življenje imej, za prekrasno potovanje. Stvari najti te radosti ne vzamejo, ker srečni so le, ki srečo res dojamejo. Ko si metjem do Bahase, meni to se čudno zdi. Mislim si, kaj kažeš nase, saj miliv si kakor vsi. Jaz na svet drugače gledam, pa kaj? Marja malo imam, na bližnem travniku posedam in rečem si, kako letam. Lejte, danem si, tako je let, kot lepe sanje. Življenje imejmo za prekrasno potovanje. Grde stvari, daj nam te radosti ne vzamejo, ker lepe sanje, življenje imejmo za prekrasno potovanje, grde stvari.
Ključa je stvar dojemanja stvari. Primer bom dejal. To, da greš v kopalnico, pa pipo odpreš, pa voda preteče, to se nam zdi povsem samoumevno in to nas ne posrečuje. Milijarda ljudi na tem svetu je željno. Kaj bi oni dali za to, da bi imeli to osnovno stvar, ki se reče voda v hiši? I tako dalje, i tako dalje. Se pravi, kako nas obdaja, nas bi moralo srčevati, navdaja s poštovanjem, s hvaležnostjo. Ampak Slovenci, kaj vem, kaj je z nami? Imamo vse pogoje, da bi res srečno živeli, da bi zadovoljno živeli, da bi se radi imeli. Mi se pa kregamo. Vsi vemo, kako je če v družini vladale prepir. Vse narobe gre, za rad očitkov in za mir. Če pa družina skrb drži, vse probleme reši zna. Tako ko za družino, tudi za narod to velja. Aj, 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 lipa si Slovenija. Aj, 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 ljubav preveč iskrena. Aj, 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 Slovenci, nekaj moga srat. Gremo, demo, demo, raje, bolj so delovat. Ko smo postali samostojni, sem si mislil, zdaj pa bo. Višji standard, tretji mir, okolje pa popucano. A vrstijo se prepiri, skor vsak dan je nov škandal. Sodelujejo pa tisti, ki se grejo kriminal. Aj, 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 lepa se Slovenija. Aj, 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 ljuma v prevesi skrigala. Aj, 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 Slovenci, nekaj moga srat. Dejmo, dejmo, dejmo raje, prsmo delovat. Nam vsake toliko kažejo, kaj v parlamentu se godi. Pol pa ure in ure gledamo kup skreganih ljudi. Se ne znajo zglikat, se vrti se le okoli replik. Ko čovki gleda kolne križa, se ali še štrik. Aj, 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 lepa si gregamo se za naprej in za nazaj. Država pa postaja zadrugiran kuperaj. Je vedno več nasilja, vedno več upupanih ljudi. Če tako bo šlo naprej, za narod perspektive ni naprej. Aj, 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 naredi red. Ja, če bolj bi sodelovali, mislil sem in šel na skrit. Sedel sem na školki, nekaj ur totalno zbit. Ni hotla sodelovat s mano, niti las na raj, jaj, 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 Boš biti skromen, pošten, prijatelj, mirno spiš.
Od česa je sreća odvisna? Ko smo že prejeli, sreća je odvisna od dojemanja življenja, od dojemanja samega sebe. Srečen človek je pošten človek, je prijazen človek, je obziran. Srečen človek ne dela škode drugim. Srečen človek uživa v življenju, je radodaren, je prijazen. Budimo srečni. Zakaj nismo srečni? Ne vem. Slovenci nismo srečni narod. Vedno najdemo razlog za to, da se najdemo kakšne slabe strani življenja. Če se dva pogovarjata, dva Slovenca, ja, brata, pa se imate kaj pogovarjati. Če en do dnjo reče, kako si vredo, ni pogovora. Zanimivi smo, ne? Pa što pazite, kako pa imamo te tegobe, ki se reče nesreče na cestah? Nesrečni ljudje so tisti. Srečni šok ne divlja. Srečni šok ni ne obzirni. Srečni šok je strpno, da prijavno. Nasilje v družinah imamo. Alkoholike imamo, narkomane imamo, samo more. Smo vedno nekje pri vrhu, kar se tiče samomorilnosti. Na žalost za Slovence je velja, da prav Slovenc nikoli ne kupa, raj so besi. Jaz bi rad to spremenil. In tako se trudi, da bi ljudje bili srečni. Kje se začne sreča? Pri tem, da ceniš samega sebe, da ceniš življenje, da se imaš rad. No tu že nastopi problem. Preveč ljudi je, takih, da niso zadovoljni s svojim videzom, so jih gledali v špego, so nezadovoljni, so razočarani, obupani, kakšni tudi prestrašeni. To ni prav. Ko se gledaš v špego, moraš biti zadovoljni s tem, kar vidiš. Sebe sprejeti, takšnega kot si, si. Rad se imej. Nekateri povezujejo srečo, pa lep videz. Reče, aha, če si lep zapogleda, ko si je sretni, če pa ne. Jaz ne živi dokaz. Da sreča pa lepota nima za sreča. Ko se gledamo špegu, jaz ne kompliciram. Ja bi rako našel marsi kakšno pomankljivost, vse razen celovita. Ne išče pomankljivost. Jaz se gledam vetre, jaz ko se pogledam zjutra špegu, jaz rečem, pozdravljam lepote, sve dan. Še prav sam dobre volje. Sebe moraš pet prati. Da pomne se to. Zdaj naprej mi spegom. Pozdravljene pote, zdravljene kubica, pa je sreće. In potem tudi žarevaš pozitivno plivo. To primer, ki ne vem. So nekateri nezadovoljni z nosom, komplicirajo zrace. Nim šeč nos. Predolgo, prekratek, po stran zavidan, nim šeč. Jaz pravim glavno, da vleče. Torej, razkrajšam, eni si želijo srečo pridobiti s denarjem, ni sreče. Veš denarja, ko imaš, veš, ko hočeš imeti. Ko imaš zvrku, se bojiš, da ga bo zlugo. Ali te pa dobijo, posvejo, kak si to nekaj prišel. To ni sreča. Slava, veljava, samo koli že, sreča je zelo preprosto. Glavno, da je glava cela, glavno, da srce še dela, pa glavno, da ni vojne. Se včasih gledam v ogledalo, je za videt bore malo, ena čupa, velik nosim kup kosti. A drugi lepi in postavni, operirani ali pa naravni, so krasni, prava paša za oči. Pa rečem, klic pa lepota, glavno da je glava cela, glavno da srce še dela, klic pa lepota, glavno da je glava cela. Imajo denarja, ko so late in dušo, se priplazi mi nemir. Saj za me zvanske so reklame, razen tiste za salame, za konzerve in za skret papir. A rečem, klic, leta na, to la la la. A rečem, klic, leta na, to la la la.
leta marje, glavno da je glava cela, glavno da srce še dela, pic leta marje, pic leta marje, glavno da je glava cela. In odrivam misli grešne, kak fajn bi bilo, če bi me ves svet poznal. Če slaven si imaš kupe denarja, kar slišim, glej tega smolarja, od kar je slaven, tudi malo lepši je postal. Pa rečem, klic gleda slabo, klic gleda slabo, glavno da je glava cela, glavno da srce še dela, klic gleda slabo, klic gleda slabo, glavno da je glava cela. Vsak naj ceni to, kar že ima. Hudo je, pravzaprav najhuje, kar meni je na srečo tuje, bit brez pameti in brez srca. Dejali, da ne ceniš tega, kar že imaš, da ne znaš razbrati že vsak danih majhnih reči obilico sreče, ki nas obdaja. To so neumni ljudje. Pametni človek najde srečico. Tu, tam, pososiš, ki se zadan lepo počuva. Ima brez srca. Tvrdo srčni ljudje, to ni prav. Na obojem je treba delati, na obeh področjih. Če si samo pameten, pa trdega srca, neč od tebe. Če si samo prijazen, pa num, neč odene. Oboje je treba. In kar da dela dobrega srca, ne štejejo samo velika dejanja, veliki denari, velike besede. Majhne pozornosti, preradi pozabimo na majhne pozornosti, ki nam lahko lepšajo življenje. Prijazen, pozdrav, malo več strpnosti, malo manj živčnosti, manj prepriljivosti. Izreč pohvalo, kadarkoli se le da, spodbujati drug drugega. To so pomembne reči. Oziroma, če si dobrega srca, potem lahko tudi za rolico toaletnega papirja narediš marsikaj dobrega. In o tem bomo gledati. Ko bo la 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 ploska. Ko je kitica, ne ploska. Ploska v profu čas. Na koncu potihnem pesmo. Začne se la la la. Tri, štiri. Na klošarja se z vincem je nalilo.
a ne voda štora sta pobrati ga je zbival. Na usrvi stječamo da, da se je obrisao, pa će da će uljaš vidra stata prah si je pobrisao. A mi je prav prša rolica papirja, a mi je prav prša rolica papirja. Evo pa la la la, la vodka, la la. Okrog je iz noskov im curljalo. Nemu doma sem tja zlil do prvega fantička in papirčke razdelil za noske in za lička. Lepo malo to pojete. Pa mi je prav prša rolica papirja, pa mi je prav prša rolica papirja. Je na klopci davica milo se jokala, ker je druga deklica fanta je speljala. Dost papirčkov se mi dal, pa ilo je laže, če si solze brišeš, prav se šminka ne razmaže. Pa da pojmo. Pa mi je pravša, rolica papirja, pa mi je pravša, rolica papirja. In tako mile šepit je lističev ostalo, dovolj za tole pesmico zasolit premalo. Kulje sem v roke vzel, na lističe zapisal, kaj ta dan sem to želel, na kratko sem orisal. Kako mi je prav prišla rolica papirja, kako mi je prav prišla rolica papirja. Ešte za ploskate. In se nikoli ni zgodilo, da bi mi dokaj zamiril. Nikoli.
Zakaj? Zato, ker vedno na vsakem koncertu iz preventivnih razlogov zapojem naslednjo pesem. Ja, sem nor. Ja, sem bogi, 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 stvorim, ja sem nor. Ja, sem bogi, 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 stvorim, ja sem nor. Ja, sem nor. Ja, sem bogi, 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 stvorim. Prišel sem na idejo, genijalno, zdaj jo pa izvajam. Maksimalno, morda se zdela vam bo destruktivna, a ideja zlo je perspektivna. Sem pameten, težko živel, zato sem se odločil, da bom znorel. Pamet je vedno le škodvala, la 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 la, ne hvala. Vedno sem na mest ljudi karal, ti si pameten, so rekli, ti poznal. Zdaj pa, ko pojavi se problem, se nasmihnem in povim, ja sem nor. Ja sem o bogi, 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 stvor, ja sem nor. Ja sem o bogi, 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 stvor, ja sem nor. Ja sem nor. Ja sem o bogi, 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 stvor. Ko znoriš, takoj se lažje diha, zdaj vsak človek se mi nasmika. Tudi ženske raje me imajo, gleda norčka prav, joj me crkljajo. Zame ni problemov, ni povir, res odkar sem nor, jaz imam krompir. Sada neizmjerno se zabavam, kogar počem lahko zaje. Človek sem hrneč več ne nasrka, vsi vedo, da mene luna trka. Če bi normal bil, bi šel v zapor, zdaj pustijo me brniro. Ker sem nor, jaz sem nor. Jaz sem bogi, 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 stvor, jaz sem nor. Jaz sem bogi, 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 stvor, jaz sem nor. Jaz sem nor. Jaz sem bogi, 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 bogi. Če kdo me ujezi, do njega švignem in nesramno na uho mu rignem. Na tom rečem, kupček sem podrl, ker sem feferolo vse nažrl. Če me hoče kdo na globe zžgat, pa mu rečem, pazi, jaz sem psihopat. Jaz sem mali psihopat, psihopat. Stisnu bom za vrat, bom za vrat. Spamo se ne smeš igrat, se ne smeš igrat, ker jaz sem mali psihopat, psihopat. Jaz sem nor, jaz sem nor. Jaz sem o bogi, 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 zvor. Jaz sem nor, jaz sem nor. Jaz sem o bogi, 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 zvor. Jaz sem nor, jaz sem nor. Jaz sem o bogi, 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 zvor. Zdaj nič več se ne sekiram, se naberem in naprej maširam. Se po svoji pameti odločam, norost stokrovam priporočam. Če želi si kdo od vas zgorit, za začetek mora si zapit. Jaz sem nor, ker da bojte bo prav pošlo. Jaz sem bogi, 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 jaz sem nor, jaz sem o bogi, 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 jaz sem nor, jaz sem nor, jaz sem o bogi, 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 zvor, jaz sem nor, jaz sem nor, jaz sem o bogi, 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 zvor, jaz sem nor, jaz sem nor, jaz sem o bogi, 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 zvor. Samo norco, si bolj previdni, kaj mu rečeš, kaj se vnašaš, bo kaj hitro daš prav, se ni znaš bila, malo se te bojijo pol ljudje, ne žurej ga, poskusi ti gledaj vse danem življenju. Bo te bolj prijazni do vas. 34 let že igram, pesem jaz sem nor pojem kakšnih 20 let. Je lepo, pa sem dejal mi ustreza to. To je dost proščen, tudi zaradi tega, lahko rečem kar čem, naredi kar čem, to mi je bilo zamerilo, ne. Samo po drugi strani bi bilo pa lepo, če bi se le zgodilo, kar se še nikoli ni. Da bi enkrat jaz zapel pesem, jaz sem nor, in ko bi končal, bi to iz publike zaopil, ni res, ni res, nisi nor. Nikoli ni zgodilo. Tudi danes ne. Jaz sem zato, jaz sem norce končal, bi pa. Hvala lepa. Vse vem, pri čem sem. Ampak kljub temu, da
imate tako mnenje o meni, imam določene pesmi, kjer je nauk oziroma poduk zelo pametno, zelo pomemben in pri naslednji pesmi je že tako. Nastopal sem, pisal razne, pesmi, od vas njeno posnel in čim je prišla ven na plošče pesem, naslednja, ki bom zatev, je bila takoj na vseh radijskih postajah na prvem mestu. Najbolj popularna je popravila, jaz sem tudi popularna. Ampak zanimivo je to, ker gre za zelo žalostno pesem, pretresljivo pesem. Pol pesmi se poje, joj mene, jej, kada ja. To je sklip obupa, sklip žalosti, ljudje pa navdušeni. In takrat jaz poznal, da je publik všeč, če izvajalec trpi. To jaz bo žalostne pesmi pišem. 22. Grozna pesem. Grozna kriza. V tistem času sem tudi nekaj zanimivega doživel. Spoznal sem, s čem je razlika med popevkarjem pa kant-autorjem. Do čem se razlikuje popevkar pa kant-autor. V tistem času sem bil na enem nastopu, kjer je nastopala tudi Helena Blagne. In jaz sem tam, še bolj živak in pa divi, pa rad, se zapel pesem Svinja pijana spet si nažgan. Ko sem jaz to zapel, vsi ljudje so verjeli, da jaz res privatno življenje popivam, pa se varam po sebi, pa pač počnem razno razne take nespodobne reči. Za malo je pa nastopila Helena Blagne, pa zapela, no vse bom prvič rekla da, pa ni noben vrel. Vendar moti se, kdor misli, da le pomije, da vsaka le upame spravlja in mi živce žere. Ena ljubica bi rada spremenila spol, je druga sklezala na poštarja in noče dol. Tretja tok je slišala, da je nikjer več ni, četrta je pa res do peta, pa onda više ci. Narvidej, če hoče z mano spat, deveta tom teži, da bi ne rej zaljubil rad. Moram vam priznat deseta, se kar gnusi bi, najprej zdravje, bolj kultura pravi in ga kar spusti. Zunim, da je najsta garje in uši ima, na kup masti in žovce me spominja dvanesta. Postala luna, neč nimam od nje, 16 pa nosi luna, hodi kdo ve kje. Za 19. smisel življenja je prepir, 20. nevekno bliva vase lumitir. Lohki imam železjano skrnočem samostan in zato kar 20 ljubim, jaz imam najkrat. Vendar pa ti teta sinonim
za srečo ni. Pameten le eno, kvalitetno si dobi. Pameten le eno, kvalitetno si dobi. A pa ta ženske pametna, le enega, kvalitetnega dobi. In to vsi naredimo, vse vsi dobimo kvalitetnega partnera. Res. Ampak kaj, ko se vsaka kvaliteta se kot nekaj pokvari? Kakor si dobo, sigurno bom prišel prihodnosti trenutek, ko boš videl svojega nekoč kvalitetnega partnerja, pa si mislil, joj, mene, joj, da ga ja. Ampak on bo pa tebe gledal, pa si v isto mislil. Nega se nišče ni popolnil, ne. Tako da nimaš kaj, se pa zgodi, da zapoješ, joj, mene, ga treba pa naprej živiš nekako. Zato bom zdaj še enkrat zapel. Če kakšno samski ne bo trenira, bo bo prav pa to. Tisti, ki ste poročeni, mislim, dajte duška. Da pa vsi zapovako tudi, ki ne znate besedila.
Ja spancem nie,